Pozdravljeni. Danes bomo spet govorili o knjigi, ki je meni seveda zdaj v tem trenutku in tudi nasploh najljubša. Učbenik življenja Martina Kojca. In danes smo pri četrti lekciji. Kot veste, je potrebno vsako lekcijo brati skozi en teden intenzivno, študirati, živeti z njo, jo čisto vsrkati vase, da potem stopamo proti temu, kar nam želi življenje dati samo od sebe v prihodnosti. Najbolj pomembno pa je, da resnično poslušamo svoje srce pri tem, da delamo to, kar nas resnično veseli. Tako, danes vam berem četrto lekcijo. Pa začnimo! Pouk. Vsako lekcijo morate študirati vsak dan, vsaj en teden. Če bi se vam pri tem misli zmedle, prenehajte študirati za nekaj dni, če je treba, tudi za dlje. S tem omogočite svojemu duhu, da novo prebavi. Tako, zdaj pa gremo na četrto lekcijo. V bistvu ni tu noter, ne bom prebrala cele lekcije, ampak bom prebrala tiste smerokaze, ki se meni zdijo najbolj pomembni in ki mi res sežejo v dušo, da spreminjajo poglede. Četrta lekcija, Martin Kojc, Učbenik življenja. Vedno, kadar hočem kot človek od življenja nekaj izsiliti, sem notranje prepričan, da pride nasprotno od tega, za kar se trudim. Vse nezaželeno v mojem življenju je torej zgradil samo moj napačni življenjski nazor. Zdaj tudi vem, da je vse, kar si želim, moja pravica in moja odločitev, da so moje želje volja prasile, ki se samodejno uresničuje, če je jaz s svojim napačnim življenjskim nazorom pri tem ne oviram. Vse to sem spoznal. Kako pa se naj obnašam zdaj v praktičnem življenju, da bo šlo naprej vse gladko in po sreči? Predvsem si še enkrat jasno prikličite v zavest, da ima vse, kar se dogaja, svojo vnaprejšnjo določenost. Vse dogajanje se odvija po nespremenljivih večnih zakonih. Po vsem tem je dejansko vsaka moja skrb, vse moje hotenje, karkoli preprečiti in pomagati, nesmiselno. Če je v mojem življenju vse vnaprej določeno, je popolnoma nesmiselno prizadevati si kaj spremeniti. Potem takem so mi tudi moja bolezen, neuspeh in nesreča vnaprej določeni. Zanje nisem odgovoren, ker ne morem glede njih popolnoma nič spremeniti. Ne preostane mi torej nič drugega, kot da prepustim usodi popolnoma prosto pot in se že od začetka mirno vdam v vse, kar se bo zgodilo, saj je vendar že vnaprej vse sklenjeno. Vse je vnaprej določeno in vse se neprestano razvija. Tudi mi ljudje moramo hoditi to pot razvoja. Razvoj pa pomeni nenehno pot k višji vednosti, k popolnejšemu in boljšemu življenju. Vsaka bolezen, vsak neuspeh, sploh vse nezaželjeno, je vselej samo most k novemu vzponu, k novemu spoznanju. Zato se moramo vdati v vse, naj pride kar hoče, ker je že vse sklenjeno z modrim predvidevanjem. V trenutku pa, ko človek dodobra spozna to vzvišeno resnico, preneha vse njegovo trpljenje. Podobno učinkujejo resnice na dušo človeka, odstranjujejo vse slabe sestavine naše biti in spreminjajo njeno obliko. Nastane nov človek, svoboden, boljši človek. Človek je le odraz tistega dela prasile, ki ga ustvarja. S poznanjem se v človeku volja prasile izrazi kot želja.
Prav tako kot prej nezavedno, si zdaj želja v človeku zavestno prizadeva za izpolnitev. Izpolnitev njegovih želja pomeni hkrati njegovo zavestno srečo in njegovo zadovoljstvo. Izpolnitev svojih želja prepušča namreč prasili, ki ustvarja zaželjeno v njem, po njem in zunaj njega. Kajti nenehno delovanje prasile materialnemu očesu človeka ni vidno. Noben materialni čut neposredno ne zaznava nenehne navzočnosti prasile. Ker pa ima človek le te čute za resnične, sklepa, da prasila, ki ga je ustvarila, nima več nobenega vpliva na njegovo življenje. Zdaj skuša človek z lastnimi silami razuma in volje doseči to, kar bi mu prasila dala sama od sebe, če bi spoznal svojo neporušljivo enotnost z njo, če bi spoznal nespremenljivi zakon vnaprejšnje določenosti in bi ji zaupal vse v vseh svojih življenjskih položajih. Volja prasile je, da človek živi. Torej je tudi od volje prasile odvisno, kako človek živi. In to voljo razodeva prasila človekov po željah. Da pa se zaželjeno more tudi zgoditi, ne sme biti človek do prasile nezaupljiv in sam skrbeti za svoje življenje in strmeti za tem, da bi ga določal iz lastnih moči. Človek se mora zadržati ravno obratno, prasili mora zaupati in prepustiti skrb za vse v svojem življenju. Šele, ko je človek spoznal, da ne more v svojem življenju ničesar spremeniti, da je vsaka misel in torej vsako dejanje, ravnanje, sploh se v njegovem življenju že vnaprej določeno in da prasila zaradi svoje vsemogočnosti in vsevednosti nikakor ne mora sama sebi in torej tudi človeku prizadejati, kaj nezaželjenega. Uplahne njegova volja in z njo vsi spremljajoči pojavi, kot so bojazen, nemir, skrb, nezadovoljstvo, nezaupanje, upanje, pričakovanje, hrepenenje, zavist, žalost, samovolja, jeza, bes, sovraštvo. Izraza upanje samemu sebi moramo nadomestiti z izrazom zaupanje prasili. Da pa moramo zaupati, moramo kakorkoli priti do notranje gotovosti, da sila, ki ji zaupamo, ki se ji prepustimo na milost in nemilost, more in tudi bo to uredila v naše zadovoljstvo. Do te notranje gotovosti pride človek, kot sem že prej omenil, ali po sugestiji ali po spoznanju resnice. Šele spoznanje, da izpolnjuje prasila človeku samodejno vse njegove želje, ga odreši občutka odgovornosti, ker se preda pod njeno okrilje. S stopno tega spoznanja je odrešen vseh neuspehov, bolezni, nesreč in tako naprej, ki se tako izločijo iz njegovega življenja. Iz tega vidimo, da svojih bolezni, neuspehov in nesreče nismo prav nič krivi. To smo morali doživeti, da zaradi njih dosežemo veliko resnico, ki nam šele jamči izpolnitev naših želja. Vse, kar se dogaja, je vnaprej določeno, modro in dobro in samo izpolnjuje in izboljšuje življenje. To spoznanje ter iz njega izhajajoče duhovno obnašanje povzroči, da odslej na mesto nesreče, stiske in obupa stopi zaželeno. Praktična korist tega spoznanja je v zavestnem in slepem zaupanju v vsestransko, harmonično in modro premišljeno delovanje prasile. Prasili zaupati pomeni, da prasili prepustimo izpolnitev vseh svojih želja. Prasili slepo zaupati se pravi,
da več sami ne skrbimo za svoje življenje, temveč skrb za svoje življenje prepustimo prasili. Prasili slepo zaupati pomeni, da ne delujemo več v svojem imenu, temveč v imenu prasile. Vsak dan skrbi sam zase, če mi ne skrbimo zanj. Če pa si človek dela skrbi za nekaj, tedaj ne zaupa prasili. Po zakonu je za to kaznovan. Prav to, kar je hotel preprečiti, se bo uresničilo. Zaupanje je nasprotje vsake človekove skrbi, vsakega človeškega hotenja, ki hoče nekaj preprečiti ali izsiliti. Zaupati pomeni spoznati, da neka višja sila vodi našo usodo in da je vse, kar nas v življenju zadene in nas bo zadelo, že vekomaj z najboljšim namenom določeno. Zato se naše želje izpolnjujejo toliko, kolikor zaupamo prasili in s tem prihodnosti. Celo najmanjši dvom, najmanjše nezaupanje in s tem najmanjša skrb in najmanjše hotenje, da bi kaj določali sami, ovira uresničevanje zaželenega. Absolutno zaupanje se izraža v popolni brezbrižnosti za prihodnost, v popolnem duševnem ravnovesju, v popolnem notranjem miru. Pri absolutnem zaupanju miruje človekova volja, ker človek ve, da se bo vse, kar si želi, končno zgodilo. Viden izraz absolutnega zaupanja je neomajen notranji mir v vseh življenjskih položajih. Človek, ki zaupa prasili, je brezmejno miren, je kakor skala v viharnem morju, nič ga ne more spraviti iz njegovega, drugim nerazumljivega miru in ravnodušja, ker notranje čisto natančno ve, da se bo vse, kar si želi, tudi izpolnilo. Spoznal je zakone življenja. Točno se zaveda, da mora prej ali slej priti trenutek, ki mu prinese zaželeno. Zato je tako miren in ravnodušen glede življenja. Tako, to je knjiga Martina Kojca, Učbenik življenja. V njej so vsakodnevne lekcije. V bistvu je 10 lekcij, ki jih osvajamo sproti študiranjem, tudi s koncentracijo oziroma meditacijo, kot jaz pravim. Ko potem srkamo vso to modrost, v bistvu je to proces, ki ga je treba obnavljati, obnavljati, da resnično spoznamo vse te modrosti z vsakim vlaknom našega bitja. In tudi tako je, da bolj v bistvu, ko to srkamo in bolj, ko študiramo o tem in bolj, ko v bistvu si to razčiščujemo pri sebi, tako se to dela pri meni, dokler mi ni čisto jasno, nočem tega spustiti naprej. Tako v bistvu pol se naše življenje izboljšuje. In tako na nek način privlačimo oziroma bolj dovoljujemo, da nam prasila da vse tisto, kar nam je tako ali tako želi dati. Torej, dopustite prasili, da deluje bolj in čisto skozi vas, še bolj v vašem življenju. Definitivno si morate to knjigo nabaviti in jo začeti študirati. Spremenilo vam bo življenje 100%. Tako, moj dragi, lep dan, poslušajte svoje srce in sledite svojemu sijaju. Dio!